A moje ime je Goran Delajković, sam učitelj strukovnih predmeta na školskim centru na ovom mjestu gradbeno-lesarska škola, odjelje klesarstva. Danas tukaj predstavljamo zaključne izdelke naših iz zaključnih razredov, torej maturantov, kateri to leto bojo maturirali na področju lesarstva in sicer programi PTI, torej poklicno tehnično izobraževanje in programi srednjega strokovnega izobraževanja lesarskih tehnik. Dijaki so te izdelke naredili v sklopu projektnih nalog, so pripravljali vse te izdelke po lastni želji, presoji, od idejne rešitve, potem pa skozi samo tehnologijo proizvodnje, torej dokumentacija, izdelava dokumentacije, tehnološki postopki, izdelava načrtov, potem pa sama proizvodnja tistih izdelkov v šolskih delavnicah. Gre za predvsem timsko delo, ko dijaki v bistvu sodelujejo z svojimi mentori. Mentori so in iz področja teorije in iz področja prakse. Tako da v bistvu ta sama naloga je precej zahtevna in precej obsežna glede na gradivo, katero smo noter ugradili. Izdelki se predvsem gibljajo iz področja masivnega lesa, torej obdelave masivnega lesa, pol pa področje ploskovnega pohištva do recimo relativno enostavnih omaric pa komod in te vrste pohištva, katero še ponujamo na področju izobraževanja, torej gremo po tistih 4 letih oziroma 5 let stopnjevanja zahtevnosti do dokončno tudi tega izdelka.